da tudi rezultatu, ki ne obeta drugega kroga, vendar le nekako kar dobre volje. Očitno je prišlo do enega olajšanja, nekako. Ne, poglejte, res je, da smo računali na drugi krog. Če smo čisto pošteni, vsi, ki smo vstopili v to igro, smo si obetali dobrega rezultata. Jaz drugega kroga, ampak do tega najbrž ne bo prišlo. Sem pa vesela zaradi tega, ker sem pravzaprav dosegla 100% boljši rezultat, kot so bile neke javnomnenjske napovedi, kar samo še potrjuje temu, ne, da jim ni vredno vedno slepo zaupati. Kajti te javnomnenjske napovedi so večkrat namenjene tudi temu, da tiste še mogoče malce volivce, ki si obotavljajo, pripravijo na kakšno potezo, ki jo sicer ne bi naredili. Mislim, da je bilo tudi tokrat tako. Sem vesela, seveda sem vesela in seveda vse zahvale resnično tistim, ki so pa mi namenili svoj glas, ki so mi zaupali, takšnih je bilo pa vendarle zelo veliko. Tretje mesto je dobro mesto.